V Klopu se bomo tokrat z novinarko Ivano Suhadolc pogovarjali o Evropski uniji. Leo ima že prvo vprašanje. Je mogoče, da mi, Evropejci, živimo v nekakšnem lepem mehurčku in zaradi tega si mora ZDA po svetu mazati roke? Ja, to je zelo lepo vprašanje. Ne, seveda ni prav, ampak mi ne bi smeli niti sprejeti, da si sploh kdo maže roke. Mislim, da je pristop Evropske unije drugačen, da hoče preprečiti konflikte podobno, kakor jih preprečuje v svojih mejah, to se pravi s pogajanji, s pogovori, s dogovori, s popuščanjem tudi, kadar je treba. Vsekakor Evropa ima svojo skupno obrambno politiko in svoje skupne varnostne ukrepe. Jaz mislim, da pot ni ta, da bi imeli mi več orožja in da bi mi posegali svojim orožjem. Jaz mislim, da je pot ta, da nudimo zgled, kako lahko rešujemo konflikte brez orožja. Vem, da je to malo utopično, ampak to je vendar naš cilj, ne? Se mu lahko vsaj postopno z malimi koraki približujemo. Hvala.